Tudi na obali se soočajo s pomankanjem družinskih zdravnikov, zato so bile ambulante za neopredeljene, za marsikaterega pacienta, dobrodošle. Ja, soočamo se tako kot drugod s pomanjkanjem specialistov družinske medicine in pa tudi vedno težje dobimo medicinske sestre. Imamo zaenkrat zapolnjene vse ambulante in sej zato smo odprli tisto ambulanto za neopredeljene ljudi brez zdravnika. Prizorov dolgih vrst pacientov, ki so celo sredi noči čakali pred vrati zdravstvenega doma, na obali ni bilo mogoče videti. Bili smo, bom rekla, pripravljeni tudi na kakšen podobno situacijo, zato smo v prvem tednu dali podkrepljeno ekipo, dve medicinski sestri, zdravnika, najeli smo tudi varnostnika. Mi smo imeli eno podobno situacijo spomladi leta 2020, ko je dr. Dernikovič odšel v pokoj. Namreč smo tudi imeli kar nekaj ljudi brez osebnega zdravnika. Sem se spomnil, smo se organizirali tako, da smo na nek način odprli ambulanto za tiste, ki so brez in smo jih delali pač zdravniki, ki smo lahko zmogli. Dokler ni dela prevzel nadomesten zdravnik. Zdaj večjega navala na obali ni. Do sedaj se je v koprskem zdravstvenem domu opredelilo 19 pacientov. Nanje se obračajo predvsem zaradi... Predvsem se je veliko ljudi obrnilo z različnimi vprašanji. Bi menjali zdravnika, bi ga izbrali v drugem kraju, tako. Ampak tisto, kar je ustrezalo kriterijem, smo vse opredelili. V izolskem zdravstvenem domu pa se je do danes opredelilo 8 pacientov. Enih par jih je bilo z akutnimi težavami, večinoma je to administrativno delo in večinoma so se prišli, da se upišejo pač v ambulanto. Koliko zdravnikov je torej na voljo in kako so organizirali delo? Dobili smo 5 zdravnikov, ki so se sami javili, to so vsi specialisti družinske medicine in 17 medicinskih sester, ki so se tudi same javile in jih razporejamo. Zaenkrat je eden zdravnik in v eni ambulanti delamo. Če bo se pokazala potreba, bomo program razširili in bo vključenih tudi več zdravnikov, pač tisti, ki bojo želeli delati. V Izoli so pacientom vrata te ambulante odprta ob sredah in četrtkih od 11. do 13. ure. V Kopru pa je ambulanta za neopredeljene odprta ob ponedeljkih, sredah in četrtkih od 15. do 17. ure. A bodo tudi tukaj urnik po potrebi podaljšali.